in entrambi si acquistava delle queste sfide positive, non ci riesce neanche per tutte le cose. Ale Dela? Dela? Dela mora zlo na zlo držka na na ustih, dobro. E še pa, a tamo ko će boš Dela? Pa me uni da vidi, otko da? Najboljš prorokali, tale. Ta najboljš Dela, ta? Se sliči lepo, pa bomo pa tole odložili. Kje se ugasno, da baterije pa šparamo. Krasno. Dobro večer, moje ime je Gregor Čušin, sicer malo ne navadno takole za oltarno mizo, ampak je mi bo odpuščeno. Zato sem tukaj zato, da vam povem zgodbo levega razbojnika, oziroma izpovem vero levega razbojnika. Povabil sem jih pričevanju, ampak jaz raje povem to pričevanje, to ni predstava, to pa se še ni predstava. Izpredpala z tega razloga, ker v predstavah se igral, sem učil besedilo, pa če mu všeče ali ne, ga odrecitira, ga interpretira, pa če v to verjame ali ne. Jaz sem to besedilo sicer res napisal, se ga naučil na pamet, ga interpretiram, ampak ga ne igram, ampak se ga trudim iz dneva v dan živeti. To je moja vera. Zakaj vera levega razbojnika, vam bo, mislim, da ostalo jasno do konca. Vete, ljudje radi rečemo, sploh kristjani imamo to zelo pogosto na jeziku, da trpimo kot Kristus, da trpimo s Kristusom. Ampak, če pomislim na Jezusove zadnje ure, če pomislim na Veliki petek, potem sta najbolj neposredno z njim trpela tista dva, ki sta bila z njim vred odkrižana. Ed na levici, drugi na desnici, kot piše v evangeliji. Levi in desni razbojnik. Dizma in gezma, kot je ljudsko izročilo, ohranilo v njih imeni. Evangelist Janez skoraj meni, Matej in Marko zapišeta, da sta tudi one dva skupaj z okoli stoječo množico sramotila Jezusa. Samo Luka zapiše zgodbo, ki je pa postala izhodišče za v dan današnje segajoče delitve na leve in desne, na predne in konzervativne, liberalne, rdeče, bele, črne, rjave, ne nazadnje na tiste, ki premača pojajo Gospod, usmili se, in na tiste, ki pojajo Gospodu, smili se. Luka je zapisal, eden hudodelcev, ki sta visela na križu, ga je preklinjal in pogovoril, ali nisi ti Mesija, reši sebe in nas. Drugi pa mu je odgovoril in ga grajal, ali se ti ne bojiš Boga, ko se visti ob sodbi. In midva po pravici, kaj ti prejemava primerno poračilo za to, kar sva storila, da pa ni storil nič hudega. In govoril je, Jezus, spomni se me, ko prideš v svoje kraljestvo. In on mu je rekel, resnično povem ti, danes boš z menoj v raju. Zdaj, preden grem naprej, je treba povedati, da ta odlom zelo tolažeče govori o tem, da so nebesa blizu. Gledajte, ko so se prvi astronauti Socialistične sovjetske zveze vrnili iz orbite, so rekli, da niso ne videli, ne našli nebes. Zdaj, mogoče so iskali predeleč. Iz tega odlomka lahko sklepamo, da so nebesa od zemlje oddaljena največ 9 ur. Če Jezus se bolj ob 3 popoldan in rekel še danes bolj z menoj v raju. Največ 9 ur, to je blizu. To je slabih 1000 km z avtom, blizu. Sploh ko vozimo Slovenci, zelo blizu. Zdaj, zakaj so sprevodene popisali desnemu razbojniku, ni znamo. Je pa dejstvo, da ga je izročilo povzdigano do časti oltarja, ga proglasilo za svetnika, za dobrega razbojnika, medtem ko levi velja za podobnega. Zdaj, pustimo pa v strani vprašanja, a je razbojnik sploh lahko dober, oziroma nehodoben. Men, ki me dostkrat obtoža, da se delam norca iz vere in iz Boga in da se praskam tam, ker me res ne bi smelo srpeti, men se postavlja drugo vprašanje. Namreč, a bi desni razbojnik spregovoril, če ga levi ne bi izzval? A bi desni razbojnik javno izpovedal svojo vero, če levi razbojnik te vere ne bi javno napadil? Če bi levi samo tulo bolečina, bi se tudi desni mogoče prepustil zgolj tihemu ječanju in ne bi izkol kšega večjega, višjega, večnega smisla v smrti in smrtnem boju. In če je temu tako, to pomeni, da je levi razbojnik svojo hudobijo odprl pot za dobroto desnega. Da mu je svojim grehom odprl pot v raj. In zdaj, če je tudi temu tako, a ni potem takem logično in lepo in prav, da je tudi levi razbojnik v raju in odrečil. Zdaj, svetopismo nam o tem ne pove nič. Luka omoči.
Ljudje smo razsodili, kot pač ponavadi razsojamo. Bog ne de, da bi o kom pomislili ali pa rekli, kaj dobrega. Ne? Ampak v evangelijih na več mestih naletimo na ljudi, ki so se tako mimo grede, mimo bežno srečali z Jezusom in so iz tega srečanja odšli naprej drugačno, spremenjeni, spreobrnjeni, če hočete. Ampak o njihovi nadaljni usodi ne vemo nič in je prepuščena naši sodbi, naši domišljiji. Slepi berač Bartimaj, na primer, ki mu je Jezus povrnil vid. In vsi rečemo, aleluja in juhuhu. Ampak tip je bil berač. Beračil je, ker je bil slep. Ko se mu je povrnil vid, ni mogel več beračati. Se pravi, mu je bodo zeti vir dohodka, zaslužiti, izgubo je službo, če hočete. Bog je našel dolgo času recesije. Mogoče se reve zaradi tega zapil, žalostno propadu. Stotnikov služabnik, o katerem beremo, da ga Jezus ozdravil, ne da bi ga sploh videl, zgolj na stotnikovo prošlo. Mi si rečemo, aleluja in juhuhu. Kaj pa, če je stotnik tega svojega hlapca gonil kot psa in je revež zgran skino po dodanci pričal? Ali pa grešnica, v kateri poroča Janez, da je Jezus obvaroval pred kamenjenjem. Dor je brez greha, ne prvi vrže kamen, mi je rekel. In seveda si dobej ni upal. In mi rečemo, aleluja in juhuhu. Nje je pa rekel, pojdi in ne greši več. Zdaj, šla je. A pa res ni več grešila? Pa ne vemo. Mogoče je pa opogubljena zaradi Božje zaščite še bolj grešila in umrla v garjah in izpuščaje že kakšne spolno prenosljive bolezni. Ali pa Jajrova hčerka, ki je bila že mrtva in Jezus se bude od mrtvih. Deklica reče, ti stani, talita, kumi, aleluja in juhuhu. Si predstavljena je punca postala znana, popularna, da so sošolci in sošolke zavisno gledali, da so na cesti zaustavljali, jo prosili za autogram. Kdo ve, je punca zdržala vas ta pritisk, ne da bi posegla po drogah in brez parih poskusov samomora. Dobro, v vseh teh primerih seveda in hvala Bogu in hvala Bogu, presodimo, da se je šlo lepo in prav. Aleluja in juhuhu. Ampak pol bodo pa toliko prijazni, toliko pošteni, toliko fer, da tudi v primeru levega razbojnika računamo na ugoden razplet, na aleluja in juhuhu. In če idemo res tako, če je levi razbojnik res v raju, potem ni tam nič posebenega. Potem je postal samo eden prvih svetnikov s policijsko kartoteko in s kriminalno preteklostjo. Sveti Pavel, na primer, rahlo ošpricano Štefanove prelite krvi. Cestinar Matej, pobiralec in utajevalec davkov. Ampak kdo bi mu zameril, ne? Kaj vse ena še čaka drug mesec. Marija Magdalena, iz katere Jezus je dan znal 7 hudih duhov. Marija Egiptovska, ki svoje usluge ponujala Romarjem kar na ladjah namenjenim v svetu deželo. Pa sveti Avguštin, Ignacij, Frančišek, v katerih življenjepisci poročajo, da so bili aragoživi in da se vse do spreobrnitve niso branili užitkov posvetnega sveta. In ne nazadnje vsi mi. A je svetništvo res samo za izbrance? Zdaj, če se izrazim po šolsko, svetništvo ni izbirni predmet, ampak obvezna vsebina. To ni opcija, to je edina možna pot. Pot, ki seveda lahko pelje v trpljenje, v mučeništvo, v smrt. Je pa to lahko tiha, skrita pot. Pot vsakodnevnih molitvic, žrtvic, podaja. Litanije vseh svetnikov so seznam, na katerega moram priti. Prava, da je vera milost, da je vera dar. In verjetno je prav verjetno temu res tako. Se mi pa dostkrat zdi, da je Bog pri razlivanju svoje milosti in pri razgrajevanju svojih darov več ne fer. Hočem reči, še nikoli nisem videl gorečega grma. Je pa res, da me gasilci gledajo zmeraj bolj po stran, ker sem prvi na kraju požara. Še nikoli nisem videl, da bi se morje razprlo. Ne bi bilo slabo, če bi se naučil plavati. Še nikoli nisem bil deležen mane z neba. Mogoče bom moral začeti ostaviti brez vode. Še nikoli sem me po noč videl taknil angel in rekel, vstani in jej. Pa čeprav vsako noč legam poleg angela. Ampak kada se me ona po noč dotakne, me vabi k boljšemu, kad je hrana. In k bolj svetem. In če sem še malo novo zavezan, bil sem že na mnogih svatbah, ampak voda je voda, vino, vino, glavobol pa hud. Nisem videl nobenih znamenj na nebu, maurične svetlobe, primikajočih, jokajočih kipov. Nisem bil deležen nobenih razodetih, sporočil. Za dar vere se trudim, za milost vere se borim. In se borim in trudim iz dneva v dan. In čujem in pazim, da mi ne ugasne moj kleči sten. In da se ne polomi moj nalomljeni trs. In se vse bolj zavedam, da je vera res milost.
In da. Ampak verjamem. Verjamem, da je prva in največja zapoved. Ljubi Gospoda svojega Boga iz vsega svojega srca, so svojo močjo, so svojo dušo, vsem svojim mišljenjem in svojega bližnjega, kakor samega sebe. Kakor samega sebe. Dobrih 30 let katoliške vzgoje je pustil svoje posledice. To pa zato, ker je bila vzgoja polovičarska. Ljubi, ljubi, ljubi Boga, ljubi bližnjega, ljubi, ljubi, nisem ljubil, se trudil, se umikal, sklanjal glavo, mislil, da sem ponižen, pa sem bil samo pohleven in sem zasovražil sebe, svet in ugotovil, da tako ne gre več naprej. In sem za trenutek pozabil na druge in zljubil sebe. Brez kakšnega posebnega problema, se sem kar. In se nisem več umikal, nisem sklanjal glavo. In ker sem hodil naokrog z dvigljeno glavo, sem lahko videl, da je svet lep in ljudje dobri. In namesto rane na želodcu, se dobro rano nekoliko više na srcu. Dobro rano, pravo rano. Samo če ljubiš sebe, lahko ljubiš druge. Lahko ljubiš svet, lahko ljubiš Boga. In Bog je velik otrok. Bog je velik otrok. Zdaj, če otroka vprašaš, a me imaš rad, res, pokaž koliko. Te bo ta objel, stisnu, kot kar je moči njegovih drobnih nogah. Tako, da se boli, ne? Ravno tako Bog. Samo, da ima Bog malo več moči v svojih nogah. In njegov objem temu primerno je bolj zaboli. Ljubezen lahko tudi boli. Ljubezen je lahko nevarna, veliko ljubezni lahko ubije. Božji sin je živi dokaz tega, da ljubezen lahko tudi ubije. Ampak verjamem. Verjamem v čudeže. So ljudje, ki vse življenje iščejo čudeže. Dajmo jih imenovati senzacionalisti. Tam primikajoči kipi, mamična svetloba, sporočila, razodetja, samo da zadiši po čudežnem in nadnaravno so že tam svojimi fotoaparati. Vse poslikajo in zorganizirajo. Potem so tukaj tisti, ki si vse življenje trudijo te čudeže razložiti. To so racionalisti. Tudi oni so takoj na kraju nadnaravnega dogodka, ampak imajo za vse pripravljeno znanstveno razlago. Neče očih ne začut, neče očih ne spravstira, vsak zakaj ima svoj zato. Potem so tukaj tisti, ki se tem čudežem smejijo. To so ateisti. Njih ne zanima nič. V glavnem nič. Dokler je krožnik pred njimi poln, nič. Zamahnijo z roko in se odpravijo naprej s ciničnim nasmehom na obrazu. In potem so tukaj še tisti, včasih jim rekli kristijani, ki jih v življenju bolj kot čudeži, zanima čudež življenja. Ki jih ne gane kip, ki joka, ampak človek, ki joka. Ki ne rado nobenih posebnih sporočil, razvedeti, ampak samo besedo, da je Bog ljubezen in slehani človek moj bližnji. Da smo si najasni, moje življenje je polno čudežev. Čudež je, da len kot sem zjutraj sploh ostanem. Čudež je, da me žena po srteh letih še prenaša. Pravstvo, da me ima rada, si morate misliti. Čudež je, da me sitega kot sem otroci objamejo. Čudež je, da se pri vseh norcih na cestih iz leva v dan varno propeljem v službo in spet nazaj domov. Čudež je, da mi pri vseh položnicah, ki jih moram plačati konc mesta, mečka še zmeraj ostane. In roko na srce in šal na stran, pojte malo po svetu. Pojte po bolnišnicah. Čudež je darovano trpljenje bolnih. Pojte kam na obisk. Čudež so darovane solze žalostnih. Pojte naokrog. Čudežev, kar jih hočete, na vsakem koraku. Da se Bog čudi naši neveri. Čudež je, da me predrznega kot sem Bog prenaša in trpi. Čudež je, da Bog trpi. Bog trpi za te, za me. S čudeži je križ. In z ljudmi, in z vero. Ne nujno v tem vrstnem redu, ampak največji čudež je brez dvoma križ. Ampak verjamem. Verjamem, da se je Božji sin v človeču, da je umrl na križu, da je vstal od mrtvih, in da se mi daje pod podobo kruha. Zdaj, za Božič radi rečemo, da je to najbolj razširjen krščanski svetek. Za veliko noč rečemo, da je to največji krščanski svetek. Se pravi mi za Evharistijo, za svetovrečne telo in kri, ostane samo še dimenzija globine. Da je Božič tako razširjen in načudnega. Rojstvo je sestavni del življenja, vsaj običajno je to vesel dogodek, ki stavi v dobro voljo vse vpletene in njihove bližnje,
da pa je otrok, či ga rojstni dan slavimo na Božič, sam Božji sin. To je pa podatak, ki so ga čistilni filtri potrošniške logike precedili tako temeljito, da Božič lahko brez predsodkov in problemov praznujejo celo muslimani in ljudje. Se pravi, Božič je za vse ljudi. Za veliko noč je že malo težje. Tudi smrt je sestavni in neizogibni del življenja. Ampak prav ta neizogibnost vzbuja nelagodje in odpor. O smrti se ne govori, razen če se zgodi kaj velikega, če nekdo premaga smrt. Ampak kljub temu, da je to storil sam Božji sin, je to tako neverjetno. Ampak prinaša upanje, ne mnogim, ampak vendar ne. Se pravi, velika noč je za kristijane. Kaj pa reči, da je o Evharistiji? O svetemrečnem telesu, krvi. Da bi lahko doumil, če je to sploh mogoče, noroc Boga samega, ponižen, da v stvarnost kruha, se moramo odpraviti, moram svojim čovnom odriv, ne samo na globoko, ker Božji sin stoji na gladini vode in pravi pridi, ampak še naprej, oziroma navzdol, navznoter, v globine. Evharistija je za verne. Ampak verjamem. Verjamem, da je treba vero izpovedati, kot jo je izpovedal desni razbojnik, da jo je treba ubesediti. Ne na zadnje verjamemo v človečeno besedo. V besedo, ki je bila začetko pri Bogu in je bila Bog. Sveti Pavel je zapisal, če boš svojimi usti priznal, da je Jezus Gospod, in boš v svojem srcu veroval, da ga je Bog obudil od mrtvih, boš rešen. Se pravi, vero je treba ubesediti. Lahko jo pa tudi odpojemo, neč hudo, če pri tem malo fušamo. Tole igračko sem si kupil pred dvemi leti, ker sem mislil, da je lažji igrati na 4 strune kot na 6, pa ni res. Potem je pa žena prosila, da pokažem, kaj znam, tako da če komu ne bo všeč moje izvajanje, bo lahko potem po koncu zunaj predsedek, ki jo dam telefonsko številko od žene, to se pritoži. Sprejma pa tudi pohvale. Sonce poča reča, ko si ja zahaja za gorami, zapiram oči, v meni zopet shaja sonce tvoje ljubezni, rdeče kot kri, trepetam boli me. To je ljubezen, ki me obdaja, ki se razdaja, joče mi se smejem, to je raj, to je raj, to so nebesa, to sva jaz in ti, moj Bog. Združena v ljubezni, v vinu in kruhu, združena v svetem duhu. Med nama ni skrivnosti, se je odkrito, čudovito, med nama ni brez poti, bližnic, cest, križ poti. Sva le jaz in ti, moj Bog. Združena v ljubezni, v vinu in kruhu, združena v svetem duhu. Iz tabernaklja spet prihajaš in me obhajaš, da sem tvoj zavedno, tvoj, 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 moj Bog. Včasih skrije svoj obraz nebo z oblaki, sonca ni, pa vendar je dan. Včasih je težko, a spomnim se, da še zveličano telo ni izgubilo ran. Včasih več ne zmorem, včasih se preprosto mi ne da več, ti pa ne omagaš, ti vedno zmagaš in podaš mi roko, vzameš me v naročje, deneš me takor pečat na lakec svoj, na svoje srce, moj Bog. In sva spet združena v ljubezni, v vino in kruhu, združena v svetem duhu. Med nama ni skrivnosti, vse je odkrito, čudovito, med nama ni brez poti, bližnic, cest, križ poti. Sva le jaz in ti, moj Bog, spet in spet, združena v ljubezni, v vino in kruhu, združena v svetem duhu. Iz
za vrnatja spet prihajaš in me obhajaš, da sem tvoj, zavedno tvoj, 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 moj Bog. Negotovosti. Načrtovanje in izpolnjevanje zadanih ciljev nam vliva občutek varnosti, gotovosti, moči, da smo gospodari svojega časa, življenja in prostora. Prav zato so razno razne statistike tako zelo priljubljene, ker mi na podlagi preteklih rezultatov napovedujejo prihodnost. V tem življenjskem obdobju obstaja tolikšna verjetnost, da se mi zgodi to in to. V tem primeru bom, če bom tak in tak, ravno tako in tako. Teh in takih je toliko in toliko. Statistike so katekizem jasnovidcev. Statistike so katekizem šlogac in jasnovidcev. Predvsem pa mi govorijo, da sem tak kot drugi, da so drugi kot jaz, da nisem sam. Najlaže je narediti razpredelanco, preštevati in vnašati podatke. In zato mnogi ljudje naredijo razpredelanco iz svojega življenja, ker je to najlaže. In ker pa naša občutek varnosti, gotovosti, moči. Verjet, da je Kristus vstal mrtvi, da je premagal smrt, to je podatek, ki ga težko razvrstimo, kot što to je razpredelanco. Poleg tega ni zelo veliko ljudi, ki bi jim uspelo ostati od mrtvih. Po dosedaj zbranih in znanih podatkih je to uspelo samo eno, Kristusu. In to je statistično gledano nezanimivo, ker je neprimerljivo in zato nemogoče. In nepresenet podatek, s katerim postrežajo statistike, da med nekaj tretjina kristijanov ne verjame v Kristusovo vstajenje. Vreda v mojem minljivem in ranljivem telesu biva še bolj ranljiva, ampak ne minljiva duša. Vreda, da je življenje na tem stvarnem in objektivnem svetu samo kratek postanek in da se nadaljuje tudi potem, ko moje minljivo telo zapade preverljivi in gotovi smrti, to je skregano z vsako logiko in statistiko, ker je nepreverljivo in zato nemogoče. In nepresenet podatek, s katerim spet postrežajo statistike, da izmeri več takih kristijanov, ki ne verjamejo v posmrtno življenje. In so med njimi tudi duhovniki, škofje, kardinali. In tako zadnja oblika v razpredelnici postane številka parcele na pokopališču. Nažalost, tudi mnogi ljudje, ki pravijo, da verjamejo v Kristusovo vstajenje in v posmrtno življenje, podležejo, zapadajo statistiki in naredijo razpredelnico iz svoje vere, iz svojega verovanja, ker je to najlažje. In prinaša občutek varnosti, gotovosti, moči. Nedeljska maša, kljukica. Zakramenti, kljukica. Molitev, kljukica. Položnica za Karitas, kljukica. Nasmešek na obrazu, kljukica. Življenje, kljukica. Smrt, kljukica. Nebesa, lega trupca, ne gre tako. Ne vem dosti o Bogu, ampak o eno sem trdno in sveto prepričan, da Bog ni birokrat. Bog ni birokrat, ki bi me nahitro odpravil s klubco in se me nahitro odkrižal. Bog me križa vse življenje. Bog me križa vse življenje. Medtem, ko statistika pravi, tak si kot drugi, mi Bog govori, edinstven si, neokalupljen. Ker si ustvarjen po Božjem kalupu, Bog pa je hkrati isti in hkrati spremenljiv. Neverjeten. Statistika pravi, zdaj bo prišlo to in to. Bog pa pravi, pozabi na preteklost. Ne misli na prihodnost. Bod z mano, zdaj, ta trenutek. Zaupaj mi. Verjeti v Boga je stvar ponižnosti. Pač priznati, da imamo še nekdo, ki je pravi gospodar časa, življenja in prostora. Verjeti Bogu je pa stvar vere. Položiti roko v njegovo stran, položiti življenje pred njegove noge, dotakniti se roba njegove obleke, prepustiti se čudežu, izreči zgodi se. Zgodi se mi po tvoji besedi. Ne vem, kaj se je mislila Marija, ko je prednjo stopil angel in je rekel, pozdravljena, obdarjena z milostjo, Gospod je s teboj. Luka v evangeliju je zapisal, da se je vznemirila. Ne vem. A se vam je že kdaj življenje zgodil, kaj, kar je v trenutku, hipoma, ampak do korenin, do obisti spremeni vaše življenje. A ste kdaj na hitro sprejela odločitev, ki je ogrozila varnost vašega vsakdana, super na vašo okolico, ki vas je spravila v življenjsko smrtno nevarnost?
А сега е спрето, че от учител, ти за само потребили цел ни спремен, при своите вратини са потребили не само вас, а пък ще ваше ближне. И до ним са премени на жулие. А се сега е почутилко да са се уса премена тега света сградила прав на ваша плеча и да върша седи корак и беседа от оча от своя от себе човешка и да е та корак и беседа треба изреч, треба стори, тако и след тази минута. Педаво сте тако и на хитро рекла да ваше жулие нитко усоде полно. Да живите мирно от понеделка до петка, чрез викенд си дасте мал душка. А пак да никакво ни подобен ни побои ни можна, да би ваше беседе и деяния имели тако соден помен, че ваше ваши ближни не послушаю, не поштевали. Да са то ствари, ка са прахарене за велика юнака, шо тоба литерарне, филмске, за светлике. Ви па нисте не едно, не друго, спох па не третие. И предсъм да имате таких тежав. А пред тему резко, попрашу па мал драгач. Сте падали на изпиту. Сте изгубили службу. Вас е преценетла незажелена носечност. Сте могоче изгубили отрока. Со отрока шли у дома. Со скрани на крива пота. Вас е кдо запустил. Фън, пунца, мож, жена. Вам е кдо умърл. Мож, жена, старши. Не весте кому валет. Сте изгубили за упалия приятел. Со приятел изгубили за упалия вас. Не весте кай речи. Не весте кому се заупат. То пазвени мечка бъз знаме. И с чим таким се тако е другачо пръбата уже среч до своем живеем. И кай се стои такрат? Ко си люди отлоча, мора намо за различно. Ени се запрео васа, ени изчио на света. Ени своя двоме несе от претабърнакъл, ени за шанка. Ени молио, ени верео хороскопе. Отлучитве са помембни. И уси велики юнаки, светники, тут Мария, со своя живеение, все до тренутка отлучитве, живее тихо, мирно и неопасно, от понеделка до петка. И човек просто за болест не ве, кда е, но кога се бо упърло Божи казал се реко, ти си мой любени син, хчерка, дана съм те родил, на тебо имам веселие. На следничко го сте спет стават от отлучитвио, и никак не минуйте тежава, проблем. А пък си скушайте представлят, да е пред вас стопо ангел и вам реко поздравлен, поздравлен, обдарен, обдарена с милостио, Господ е с тебой. И упете, молете, да бусте ме толк погума, толк поноса, толк понижност и да бусте скупен с Марио, рекал, сгоди се. Кот оче двех хчер, ене найстница и ене кего то кмали се го препостала, си лако кар добро представим, ако се е почутил побожни Йоахим, ко си люди по вас зачел говорит о Маринем требуху. И тежко го сте препричва да ни пада кашна тежка беседа, да се ни поточи да кашна гренка сълза. Ампак смагал со вера, упание, любезен, светост, дружина. Кот тест си зло добро представим, ако се е почутил Йожев, кой се гледа о Марин требух. И клюб тему да се отлочу, да не бо директ по раз поведал кай си мислено нян, ли е скледно скривай от слови. И тежко му сте предпричали да ни пада кашна тежка беседа, да се ни поточи да кашна гренка сълза. Ампак Бог е послал сани, и ангел, и спец са змагал вера, упание, любезен, светост, дружина. Люди е своя вера доска дължила мозло сликовито, превед сликовито, а па могоче само сликовито, кот кич, кот фигур, кот ясърце, кот поставамо за Божич. Фигурце из глине, из чоколада, из леса. И помахо разпоставамо аучке, пастирчке, света дружина. И къде лепам за виши по, не вен, кухане вино, по кадило, по путици. А пак Иезус ни фигурце из чоколада. Иезус ни лесен кипът, ки би га лако представлял съм и тя помахо, съм и тя по станванию, съм и тя по живлению, кот съм и път започен. Иезус е жив, Иезус е Бог, Иезус е жив Бог, Иезус е Бог, ки се е родил у хлеву, у хлеву. Нисам ще налетел на хлеву, в катерем би дишало по кухане вино. У хлеву е сено, гной, живина, в хлеву смрди, там са чудни живалски звуки. И но та смрад, та гной, то блеяние се е родил отрок. Мария е родила Иезуса.
Predstavljati si za hip to sveto, tiho, spokojno, jasno še videl to. Marija je rodila Jezusa. Poglejmo, Marija se svetlja, Jezusček se svetlja. Če pa pogledamo Jožefa, tako od blizu, boste videli, da se mu tresejo roke in kolena. In jaz ga razumem, jaz vem zakaj. Predstavljati si to sveto, tiho, spokojno, jasnično vidjo to. Marija je rodila Jezusa pred parimi urami, ko je Marija rojevala Jezusa. Rojstvo je sveto, ni pa tiho in spokojno. Verjemite mi, vemo, če mi govorim, šestkrat sem bil zraven pri porodu in v porodni sobi ne diši po kuhanem vinu, porodna soba je štala. Tam je kričanje, vpitje, tam so čudni živalski zvoki in je jok, in je kri, in so solze, in je čudež življenja, in slutnja svetosti, in ne veš, kako bi prijel to malo drobno bitje, ki leži tam na njenih prsih. In steguje svoje roke nekaj proti tebi, in je vas tvoj, za zmeraj. In ne veš, kako bi ga prijel, da ne bi zdrobil ta mali čudež. In gledaš njo, kako leži tam, sveta, tiha, spokojna, z Marijinim nasmehom na obrazu. In ji rečeš, mater ženska, nisi sposobna skuhati nič, nič. Še jajcna v kose ti razlija, ampak rodila si, wow, aleluja in kuhu. In preješ v povino, kot da bi zarezal vlastno telo. In ta otrok ti spremeni življenje. Ta otrok postane središče tvojega življenja. Ta otrok je tvoje življenje, vse življenje. Starši to vemo. Od trenutka, ko se je na testo za nosečno zarisila tista mala drobna črtica, se vse spremeni. Od trenutka, ko so prestopili tisto malo drobno črnico, pa so se tega takrat zavedala, ne, ni bilo nič postavljeno. Nažalost, mnogi očetje tega pritiska ne zdržijo tako uspešno kot svet Jožef in odidejo. Nažalost, mnogi pari ne zdržijo in se razidejo. Najbolj žalostno je, da ne zdržijo otroci in se morajo posloviti še preden se rodijo, mogoče samo zato, ker niso uspešno prestali še zdravniškega testa. Ampak, če smo zdržali, potem nam otrokov prihod, potem nam njegovo rojstvo, življenje obrne na glavo, ga spreobrne, če hočete. Otrok zahteva potrpežljivost, otrok zahteva pozornost, ne zmeni se za vreme, ne zmeni se za uro, ne zmeni se za prostor, otrok zahteva ljubezen, otrok je kralj. In ta otrok te prisili k spremembam. Zaradi tega otroka odpreš svoja vrata, sprejemaš obiske, pustiš, da ljudje vstopijo, da pogledajo, pobožajo, poučkajo, pokriščkajo. Reče, o, kako lep je ta otrok, čist nič ti ni podoben. Zaradi tega otroka se pogovarjaš s popolnimi neznanci, pogledali se tako, da kdo reče, ali to pogledam, pa pokukajo v ozičku in reče, o, kako je lep, vaše oči ima. O tem otroku se pogovarjaš s kolegom v službi, z neznancem na vlaku, s prodajalko v trgovini, z očetom, z mamo, z vsemi. Ta otrok te odpre za življenje, ta otrok te prisil v življenje. In zdaj, pomislite spet na jasnice, na Jezusa, na otroka. In vas vprašam, vam je ta otrok spremenil življenje? Je ta otrok središče vašega življenja? Je ta otrok vaše življenje, vse življenje? Govorite kdaj o tem otroku, kolegu v službi? Neznancu na vlaku, prodajalki v trgovini, mami, očetu, zdravniku. Govorite kdaj s tem otrokom? A vas daj pohvali, da ste mu podobni. Ma vaše oči, vaše ušesa, usta, roke, noge, glavo, srce. A je Jezus središče vašega življenja? Jezus, ti si moje jutro in si moj večer, ti me spremljaš vse povsod in zmer. Ti si vera, upanje, pogum in strah. Jezus, ti si kralj vesoljstva, jaz ne znam prav. Ti si življenje, ki se razda, moj najboljši prijatelj, ki me dobro pozna. Ti svetlova leva luč, tema in noč. Jezus, ti si moja radost, ti si moja moč. Ko povsod je mraz pri tebi, Jezus, je toplo. Na oblačen dan, vem, je sonce ušlo, ko je križ pretežek, men gre vse na smet, ker vem, kaj je prav in kaj je gre. Vem, da ti si ti in da imaš me rad, vem, da si ful star, a si zmeraj mlad, in ker rad me imaš po zlo, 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 uh,
храма дал си своє пепело. Мен да се могоче и чуден зди, да нам прелагам се своє скърби, а рисни поразбит нему предам, кърва свет'я велика и на пътта Божия дан. Vem da z mano si, kadar mečle me, tolažeš me, počutam razočaranje, ti si pogled bolj ljub, dotik in nežen zdi, Jezus, ti si vedno glasen, ti si vedno ti. Vem, da paziš na me, tudi kadar spim, ob meni si, ko se zbudim, zate ni problemov, zate ni ovir, ti si moja vojna, zmagovalec in moj mir. Vem, da se mogoče ti čudem zdi, da nam скочно люби ме, Jezus, ти си ведно там, кер се кдо смеји, ти си ведно там, кер до търпи, кер со збрани трије, два, алпа, ен сам, Jezus, ти си ведно там, могоче би ме морала цло печи вес, кер тале моја песам, ма апордал само шест, трије со мол, трије па дур, тко ко жуљенју, пол је јока, пол је па сам жур. Вен да се могоче ti čuden zdi, da nam predam se svoje skrbi, a resni poraz bi njemu predam, ker v svet je velika in odprta Božja. Nekdo, ki je sicer res samo za 5 minut izgubo enega svojega otroka, ker se pa šesti tako hitro zgodi, in tega istega delčka enkrat pozabil sa ščičarni, si lahko kar dobro predstavljam, kako se počutila Jožef in Marija, ko sta na romanju ugotovila, da ne veste, kje je Jezus. In težko me boste prepričali, da ko sta ga iskala med množico po ulicah Jeruzalema, ni pada kakšna težka beseda, ali pa je zelo težko zadržana, da se ni potočila kakšna grenka solza. Ampak Jezus je bil tam, kjer je moral biti, v hiši svojega očeta in sta ostala brez besed. In tudi brez njegovega opravičila. Tega ne govorim zato, da bi se norčeval, ampak zato, da bi doumel, da se zgodi tudi najboljši, tudi sveti. In so sveti ne zato, ker so brez težav, brez problemov, brez preizkušenj, ampak so sveti, ker zmagujejo vera, upanje, ljubezen, družina. Vsi, ki smo brali Cankarjevo v blatni školni zatajeno mamo, si lahko predstavljamo, kako se je počutila Marija, ko je hotela obiskati Jezusa in obstala pred zaprtimi vrati. Kdor spolnjuje volje mojega očeta, ta je moja mati. Težko vam boste prepričati, da to niso trde besede, pa čeprav iz ust Božjega sina. In da se ni potočila kakšna grenka solza iz oči Božje matere. Ali pa je te solze zatajila, ker je verjela, upala in ljubila. In ljubezen je potrpežljiva. Ni pa nerazsodna. Ljubezen ne išče svojega, kar ne pomeni, da nič nima. Ljubezen se ne ponaša, kar ne pomeni, da ni ponosna. Ljubezen se ne da razdražiti, kar ne pomeni, da je ne morem užalostiti. Ljubezen ne misli hudega, kar še zdaleč ne pomeni, da ne misli. Ljubezen se opraviči, vse veruje, vse upa. Ljubezen nikoli ne mine. Prava ljubezen nikoli ne mine. In ko je stala pod križem, ko je bolečina kot meč prebodla srce, ko je celo on na križu zaupil, moj Bog, zakaj si me zapustil, je ona stala pod križem brez besed. Mogoče celo brez solza. Zakaj? Ker je verjela, da križ prinaša upanje, da upanje rojeva ljubezen, ljubezen pa premaga vse, tudi smrt. In ta na križu, je ta na slami. Jezusček iz Betlehema je Kristus s Kalvarije. In ko vam bo otrok v jasnicah rekel, jaz sem luč sveta, vam bo križanje rekel, jaz sem znamenje, ki se mu bo nasprotovalo. Otrok vam bo rekel, pridite k meni vsi, ki se trudite in ste obteženi, jaz vam bom dal počitka. K
Križени па го реков, да не озамел сад дан својега крижа и не ходи за меној, ни мене вреда. Отрок го реков, јас сам пот, ресница, жулјање. Križени па го реков, јас сам врата. И да стопи скузи та врата го решен, јас сам стајање и жулјање. Та на сами и та на крижа. И потем еше еден, еше трети, исти, у табернакли, ки прави, јас сам живи круг, круг из небеса. Дор мене је небо умало. О вери говорите тешко. Чеправо се задне часе о вери говори кар напред. Не вем, кар се смее, кар је модно. И не те вери очитно велик. И не веќе сорт, кар је осад по своје вери. И не варјамо кај, же кај, поневато кар некај. Ампак варјет ни исто кот вероват. Лахко варјамем да је Бог. Ampak če ne verujem vanj, če ne odgovori na njegovo ljubezen, če ne spolnim njegovih zapovedi, če mu ne priznam, da je pravi gospodar časa, življenja in prostora, potem je ta vera prazna, oziroma je to prazno verje. In slej, ko me bo žena počakal trenutek, ko bom Bogu rekel, z Bogom, lahko verujem v Boga, ampak če mu ne verjamem, da je stvarnik vidnih in nevidnih stvari, da se je očlovečil, umrl na križu, vstal od mrtvih, da se mi daje pod podobo kruha. Potem je to zidana, vera zidana na pesku. In slej, ko prej me bo žena počakala podrtija, ko bom Bogu rekel, z Bogom. So ljudje, ki zase trdijo, da so verni. Ampak če človek pogleda tako od zunaj, s človeškimi, sosedskimi očmi, z očmi bližnjega, bi rekel, da so verni enkrat na teden, ob nedeljah in za praznike, pa še takrat pa ure, največ eno uro, mislim, če se je župnik za prižnico dal do škarne. Če je vera pot od zemlje proti nebu, potem se je njihova pot končala po enem metru, višini trebuha, mize, na kateri se pohotijo pirhi, jaslice, potica, pač odvisno od letnega časa. In to praznoverje smo poimenovali tradicionalna vera. A pa je to vera? Če se mene vpraša, ne. In prav nič vesel nisem, da se pljuva na moje navade, ker tradicija je navada. Tradicija je navada, kar pogledajte v slovar slovenskega knjižnega jezika. Potem pa vzemite v roko še drugo debelo knjigo, ki imate mogoče doma, Sveto pismo, in da boste v Lukovem evangeliju lahko prebrali, da je Jezus na sobotni dan po svoji navadi šel v tempel. Po svoji navadi. A je bil Jezus tradicionalen vernik. Glejte, če vera ni osebna, je neosebna. In jaz ne vem, če takšna opredelitev drži vodo, sem pa prepričan, da ne zdrži preizkušnj, ki pride v življenje. Če je tradicija navada, in tradicija je navada, potem je tradicionalna vera navadna vera. Ker če ni navadna, je nenavadna. Ampak v moji veri ni nič nenavadnega. Kljub skrivnosti, kljub svetosti, kljub sem čudežem, prav nič nenavadnega. Ena sama, navadna, osebna Božja ljubezen. Mogoče bo ta neumnost nečka bolj jasna, če namesto vere spregovorimo o športu. Glejte, če je poklicni nogometaš pravi, osebni športnik, potem sem jaz, ki je ob nedeljah, seveda ob nedeljah, kdaj pa so tekme, gledam na stadion ali pa skavča pred televizijo, potem sem jaz tradicionalen športnik. Gledam ga iz navade, spodbujam ga iz navade, zmerjam ga iz navade, no, mogoče ne samo iz navade, mogoče sem res besen, ampak a sem jaz mogoče zaradi tega zgubil kakšen kilogram? Sem prodobil kaj na kondiciji, sem postal kaj bolj športen? Ne! Če zmeraj sem ist zavaljen den s spirom in ščipcem v roki in skletko na ustih, če sem naši slučajni zguban. Športnik pa nisem. In tudi moje obnašanje ni športno. Še posebej neče preklinjam. Ravno tako je z vero. Vera je, ali pa je ni. Lahko je je mal, lahko je je velik. Lahko je kleča, lahko je goreča. Lahko je šipka, lahko je močna. Zmeraj pa je in mora biti osebna in tradicionalna. Navadno. Oboje. Drugače ni. O veri govorite težko. To je tako, kot bi nekoga učil plavati. Ne gre samo s besedami. Ali tako ne. Treba je stopati v vodo, treba se izmočiti. In zdaj kljub temu, da v materinem telesu 9 mesecev plavamo, se porojeni na ta svet, moramo naučiti plavati. In je zato potrebna domišljija, da me bo voda držala. Potrebno je zaupanje, da me bo voda držala. Potrebno je trma, da me bo voda držala. In prav zato so otroci prej naučijo plavati, kot mi odrasli, ker tega trojega premorijo v izobilju. Domišljije, zaupanja, predvsem pa trme.
И потім прийде, перші замахи, па глава під воду, па вода в горло, тише леє, хоя по воді. Кар віра є хоя по воді. Віра є запустити варно завете човна і се по гладині води відправити проти Єзусу, ki stoji na vodi, ves sveta v sredi, viharjev, vetrov, valov, stoji tam in pravi pridi, hodi za menom. Vera je verjeti in zaupati angelu in sredi oči pograbati prvo ovco in se odpraviti v štalo. Vera je vzeti vsak dan svoj križ in ga nesti na kalvarijo. Vera je zaupati, verjeti in slediti Jezusu, ki pravi pridi, hodi za menom. In zdaj, Če smo začeli na Kalvariji, na križu, pri levem razbojniku, je prav, da tam na križu, pri levem razbojniku, na Kalvariji, tudi končamo tale pašev post. Mati žalostna je stala, zraven križa se je okala, ko na njen je visel sin, ko na njen je visel sin, a na hribu križi trije, ta na desni moli, levi vpije, če si Bog pokaži svojo moč, če si Bog pokaži svojo moč. Desni reče mu, dej nehi, raj skrbijo neke tvoji grehi, ta pravičen je, mi dva pa ne, ta pravičen je, mi dva pa ne. Jaz v življenju sem bil rahlo zmeden, živel sem kot grešnik najbolj beden, ropal sem, golfal in moril, ropal sem, golfal in moril. Jezus reče mu, to je grozen. Ampak za spoved ni nikoli prepozen. Če kesaš se in ti res je žal, če kesaš se in ti res je žal, vem, da tega nisem vreden, ampak usmili se me ni ta sreden, tudi ko bo žena uni strah, tudi ko bo žena uni strah. Jezus reče temu na desni, jelo, tako pred smrtjo skoraj vsak se zresni. Lej še danes z menoj boš v raj prišel, lej še danes z menoj boš v raj prišel. Levi sam debel pogleda in obide huda ga zadrega, tudi on bi rad si rešil rit, tudi on bi rad si rešil rit. Mal zakašla, mal zavzdihne in se mi svoj motor pa ga pihne. Jaz bi tudi v nebesa rad prišel, jaz bi tudi v nebesa rad prišel. Zdaj, kaj je bilo naprej, ne vemo. Lahko si mislimo li, kar si čemo, ker vsak za se bo odgovor dal, vsak za se Bogu bo odgovor dal.